Lepo pozdravljeni, veseli me, da vas je toliko, veseli me, da je zanimanje javnosti za to, kar se bo dogajalo na področju ustvarjalnosti znanja, se pravi šolstva, visokega šolstva, znanosti. Opravičujem se vam za zamudo, dva resorja sva zdajle predajala, pa se je stvar mečkano zavlekla. Če dovolite, mogoče bi jaz par stvari povedal za uvod, morda potem še univerzitetni kolega, bom rekel zdaj Lukšič, potem bova pa na voljo tudi za vprašanje oziroma vsi trije skupaj z državnim sekretarjem, kolegom Zornom. Kot rečeno, najprej sva bila v sosednji stavbi, kjer je bivše ministrstvo za šolstvo. Tukaj moram povedati, na vseh področjih bo mene predvsem zanimalo, bodo me predvsem zanimali uporabniki, torej mislim, da velik poudarek stiku s starši, stiku s študenti, stiku s športniki. Zanimalo me je tudi, kako stvar čim boljše urediti, da se čim več sredstev uporabi za to, da se dela z mladimi, z otroki, s športniki in tako naprej. In kako poskrbeti za to, da pravzaprav se tudi čim več uradnikov ukvarja s tem. Govorila sva o vseh manj in bolj perečih temah iz tega področja. Dotaknila sva se problemov poklicnega šolstva, dejstva, da v Sloveniji izumirajo določeni poklici, dejstva, da je težko dobiti usposobljene ljudi tudi na področju obrti in drugje. Jaz sem ga vprašal, kako bi se dalo urediti to, da bi se vendarle morda več otrok po osnovni šoli popisovalo v poklicne šole, pa če se izkaže, da jih zanima, če so sposobni potem, ko že imajo nek poklic, se vseeno vpišajo na univerzo. V celoti mislim, da imamo v Sloveniji kvaliteten tako šolski sistem, kot visokošolski sistem, kot tudi znanstvenike, na marsikakšni točki, tudi vrhunske. Tukaj se bomo držali tega pravila, da kar ni polomljeno, se ne popravlja. Seveda si bomo pa dali svetovati s strani različnih organov. Z ministrom sva bila tudi pred časom na eni okrogli mizi, ko je OECD poročal, kako vidi slovensko šolstvo. Vemo, da so slovenski otroci po teh ocenah kar dobri, lahko bi bili še boljši. Neka priporočila so bila dana s strani OECD-ja, kjer sem ministra vprašal, pač, kje se z OECD-jem strinja, kje se ne. Jaz sem proti temu, da se kakršnihkoli priporočil držimo kot pijanec plota. Sem pa tudi proti temu, da vsakršno tujo pamet zavračamo kot v smislu, da itak mi vse najboljše vemo. Dotaknila sva se seveda tudi športnih objektov. Planica dobro napreduje. V zvezi z univerzijado in košarkarskim prvenstvom me je pravzaprav dobro opozoril, da ne za eno, ne za drugo ni organizator država. Da pa seveda je sprejela določene zaveze in jaz upam, da se bodo organizatorji in tudi lokalne skupnosti izkazali za sposobni te stvari izpeljati. Zdaj v samem polju univerz in visokega šolstva, vi veste, da jaz iz tega področja tudi osebno prihajam, marsikakšen problem mi je znan iz lastne kože, iz prejšnje službe, v kateri sem bil do petka. Tukaj se da razmišljati o kakšnih spremembah, predvsem na to, kako so organizirane nadzorne oziroma podporne inštitucije. Tukaj je stalno odprto vprašanje, ali je ta avtonomija, ki jo imajo univerze, dejanska, ali je samo na papirju. Imamo ponavljajoče težave, povezane z fiktivnim vpisom oziroma na drugi strani s socialno varnostjo,
mladih in njihovim vstopom v delovno razmerje. Jaz sem ga tudi spraševal oziroma pogovarjal so se o tem, kako bi povečali motivacijo slovenskih raziskovalcev, da bi se bolj vključevali v evropske projekte. Zdaj na vseh področjih, ki sem jih do zdaj pogledal, se pa srečujem za neko situacijo, ki mi seveda kot nastopajočemu ministru ni zelo všeč ali pa za neko navado, ki se je kar razpasla v Sloveniji oziroma na ministrstvih. Povsod poslušam, da proračun ne zadošča tak, kot je. Ne? Oziroma, da se troši nekaj več, ne, kot bi bilo zdržno za to, da bi prišli, da bi na koncu leta zvezali konec s koncem. To je po eni strani razumljivo. Tukaj so določene obveznosti iz kolektivnih pogodb. Po drugi strani nisem prepričan, če so izkoriščene vse notranje rezerve. Vsekakor se mi pa ne zdi nekako primerno, da katerokoli ministrstvo gre zavestno v nek minus in upa, da na koncu leta za nekim rebalansom, ki bo šel navzgor, bodo stvari pa pokrite oziroma zaokrožene. Jaz osebno se popolnoma zavedam, da je izobraževanje, tisto, kar sem povedal tudi pri na samem zaslišanju, vlaganje v ljudi, vlaganje v talente, odpiranje možnosti vsem, da pridejo do dobre izobrazbe, do dobre vzgoje, da ohranijo tisto svojo ustvarjalnost, radovednost, da so vse te stvari bistvene za neko prihodne blagostanje v Sloveniji. Seveda, če začnemo zdaj popravljati ali pa izboljševati, nadaljevati za izboljševanjem osnovne šole, potem bomo čez mogoče 10-20 let te ljudi dobili v podjetja ali pa bodo podjetja ustanavljali. Skratka, to je neka dolgoročna politika, ki daje rezultate na dolgi rok in ki se jo v časih krize ne moremo in ne smemo odpovedati. Sem pa prepričan, da je na tem področju veliko rezerv in da bomo pravzaprav lahko ohranili ali izboljševali nivo uslug, nivo izobraževanja, nivo storitev, ki je ponujen našim otrokom in mladim, kljub temu, da na kakšna velika povečanja sredstev v naslednjem letu ne moremo računati. Tako da toliko za uvod z moje strani. Drugač pogovor je bil, se mi zdi, zelo konstruktiven, prijateljski. Zmenjala sva telefonski številki, lahko bova obljubil mi je, da ga lahko še kdaj kaj povprašam. Je pa rekel, lej, zdaj moraš ti sam plavati, tako da na to sem nekako tudi pripravljen. Hvala. Gospod minister, državni sekretar, predstavniki javnosti. Jaz mislim, da je slovensko šolstvo in visoko šolstvo in znanost v zelo dobri kondiciji in da je to na nek način dobro za šolstvo, za ministra pa veliko breme. Namreč časi, ki so pred nami, bodo zelo zahtevni in bodo zahtevali od celotne ekipe, ne samo od ministra, da posveti šolskemu polju in znanosti veliko energije in v tem smislu bo to zelo zahtevno delo, še zlasti v primeru, ko gre zdaj za ministra, ki pokriva tri področja. Torej zapuščamo neko dobro dediščino v duhu tudi prejšnjih ministrov. Tisto, kar smo mi naredili zlasti na šolstvu, je to, da smo umirili področje. Jaz upam, da bo s tem, ko se bo treba ukvarjati s pomembnimi strateškimi vprašanji,
zmanjkalo časa za kakšno drobnjakarstvo, ki smo mu bili priča v mandatu 2004-2008 in da se bo vendarle gradilo na tem, kar slovensko šolstvo predstavlja, ne glede na to, katera ekipa ga vodi. In isto velja za znanost in za visoko šolstvo. Gotovo bo finančna situacija še toliko bolj zahtevna, kot je bila v teh letih. Torej, kljub temu, da je bila kriza, smo na obeh resorjih uspeli povečevati sredstva. Ne nazadnje je to tudi en od kriterijev, po katerem se meri posluh ministra za področje, ki ga vodi. In s tem v zvezi tudi urejenost področja, ki je vezana na finance, odvisna od tega. Tako da verjamem, da bo minister imel velike težave z ministrom za finance, zlasti ravno tako, kot se spodobi za vsakega šolskega ministra, ministra za znanost in zdaj še ministra za kulturo. In tu mu svetujem, da ne popušča na prvo žogo, da klima, ki jo ustvarjajo finančniki, ki razumejo politiko predvsem kot premetavanje sredstev, ne razumejo pa tega človeškega dejavnika, ko je vendarle zelo pomembno, da so učitelji, vzgojiteljice v vrtcih, znanstveniki, visokošolski učitelji na nek način zadovoljni, da se čutijo sprejete tudi od najvišjih predstavnikov države, da čutijo neko podporo in to vem iz lastnih izkušenj, da je včasih zadost le dobra beseda, pogovor z njimi, ker za finančno situacijo itak vejo, kakšna je. Torej, ugotovila sva ob vsem tem, sva imela tudi čas, ne, da sva oba zdaj le dopolnila 50 let, v kratkem kolega Turk 4. februarja, se pravi čist frišan še. Tako da 50-ta so res prelomna za oba saj. In jaz mislim, da je, če pokomentiram, ne, od vseh ponudb, ki so bile v igri za to ministrstvo, moram reči, da mi je izbira profesor dr. Turka se mi zdi najboljša. Jaz mislim, da bo to nalogo lahko opravljal ob ekipi, ki se zarisuje in mu s tem v zvezi tudi želim, da je uspešen in da bo znov locirati tiste ta prave nasprotnike v svetu, v Sloveniji, v državnem zboru in tudi v vladi. In na tej osnovi seveda znov tudi pridobiti ta prave prijatelje in podpornike za resorje, ki jih prevzema. Zdaj bo pač še en resor. In to seveda ima tudi mojo podporo, da vse, kar bo pozitivnega naredil za te resorje, ga bom tudi podpiral. Mogoče še gospod državni sekretar. Hvala lepa. No, ker sem tukaj zato, da pokrivam področje, ki je bilo včasih tudi ministrstvo, je morda potrebno reči nekaj besed. Kultura je bila vedno izjemno vroče področje. Vendar je bila to kultura. Nikoli ni bilo to ministrstvo. In ta paradoks, ki se je zgodil v javnosti in strani tudi ljudi, ki so vezani na kulturno ministrstvo ali kulturo, kako pravijo sebi, je zares nenavaden. Zato, ker ogromna večina velikih slovenskih umetnikov, če smo pri njih, ni bila nikoli odvisna od ministrstva za kulturo. Hkrati pa tudi ministrstvo za kulturo ni bilo nikoli simbol slovenske kulture. Tako, da je ta boj za samostojno ministrstvo za kulturo tudi hkrati popolno nerazumevanje slovenske kulture in kulture nasploh.
Kultura je namreč mnogo širši pojem, kot pa samo zbirka umetnosti. In zgodovinsko gledano, prva knjiga, tako rekoč, je bil katekizem in abecednik, se pravi, slovenska kultura se je začela z opismenjevanjem in če niso šolstvo in visoko šolstvo in pripadajoče stvari del kulture, potem ne vem sploh, kaj je. Tako da je tukaj nepotrebno zgubljati besed za ta boj, ki ga razumem lahko samo politično, kajti tukaj se ne sme nič spremeniti. Veliko znanja je nakopičeno v službah, ki so bile skupne v Ministrstvu za kulturo, veliko znanja za različna področja, ne samo za umetnosti, in ta znanja se bodo ohranila in hkrati se bodo tudi oplemenitila z zdaj širšim ministrstvom. Sam gledam lahko tudi popolnoma nasprotno in tako tudi zdaj gledam, kakor tisti, ki so na vsak način želeli, da Ministrstvo za kulturo ostane samo, samostojno, pa čeprav majhno in samo simbolno. Gledam na pridobljeno vrednost. Gledam na vrednost sinergij, ki se dogajajo formalno in gledam na simbolno pridobljeno vrednost, ko imamo vendarle izjemno močno ministrstvo, ki je hkrati Ministrstvo za kulturo tako, da paše van tudi znanost, ki je v širokem razumevanju kulture, seveda tudi del kulture, in paše vse šolstvo, od začetka pa do konca univerze. Gledam na to pridobljeno vrednost, gledam na tudi finančno pridobljeno vrednost, kajti mnoge službe, ki so na vseh treh ministrstvih, so si na moč podobne ali se celo iste in so se ukvarjali z istim in se bodo lahko združile. Tiste avtonomne na kulturi, ki niso združljive, pa bodo ostale seveda nedotaknjene. Dela je veliko in zdi se mi popolnoma nesmiselno ukvarjati se s takimi prepiri, kajti predstavljajte si, da bi se zaradi tega, zaradi nekakšnega simbola, ki to nikoli ni bil, zares zedinjajoči simbol slovenske kulture, da bi se delo ustavilo. Kaj vse se ustavi? Ne tistih nekaj 200 ali koliko ljudi je direktno usposobljenih za delo na ministrstvu. Ustavijo se javni zavodi, ustavijo se muzeji, stavi se mnogo stvari zaradi prepirov. Kaj je pravi simbol? Zato sam razumem svojo nalogo izjemno delovno, tako rekoč skrito, da odkrijemo, kako v teh kriznih časih preživeti, tako da ne bodo okrnjeni ustvarjalni deli slovenske kulture in da se bo končno odkrilo, kateri posredniki med ustvarjanjem in trgom posrkajo preveč denarja. Se pravi, da od ustvarjalca pa to, da pride na primer do knjige, ali pa da pride do galerije, ali pa da pride do filma, ali pa da pride do predstave, kaj vse je vezano preden pride na tržišče na to pot in ali tukaj ne izginja preveč denarja. Kajti ustvarjalni del bo vedno ohranjen. To razumem delovno, ne drugače in pričakujem velik političen konsenz od vseh v slovenskem polju politike, ki mora razumeti kulturo tako, da prestopi tudi svoje lastne politične bregove. Hvala lepa. Hvala lepa. Vprašanja? Gospa.